iz Združenja kupcev za vrednote Narodno-osvobodilnega boja Slovenije Marjan Kažuh. Lepa nastopajočim za čudovit nastop. Sledi skupinsko fotografiranje s predsednikom Republike Slovenije. Sem znova presrečen, da je znova ta uradna in delovna pisarna predsednika polna družin za mehnimi otroci. Ste se pripravili kakšno vprašanje, vas karkoli zanima, da vas ne bom zdaj tukaj utrujal. Kar vprašajte, karkoli. Dobro. Hvala lepa mladim glasbenikom. K osrednjem nagovoru ob državnem prazniku vljudno vabim predsednika Republike Slovenije Boruta Pahorja. Dobar dan. Dobar dan in dobrodošli v predsedniški palači. Od tukaj imam čudovit razgled na polno dvorano, na polno dvorano predsedniške palače, ki je bila toliko časa prazna zaradi COVID-a. In v vsem tem času smo si želeli, da bi se vrnili časi, ko se bomo tukaj ob državnih praznikih znova družili, ko bodo poleg povabljenih gostov, redkih zaradi razmer in ukrepov, povabljene tudi družine z otroci. Danes je tak dan. Danes ste tukaj in moram reči, da čutim prav neko vznesenost, neko veselje, srečo celo. Naj na začetku tega kratkega nagovora, v mojem, v vašem, v našem skupnem imenu, tukaj iz kristalne dvorane predsedniške palače, pošljem iskrene čestitke ob državnem prazniku vsem našim Slovenkam in Slovencem, vsem našim državljankam in državljanom, z najboljšimi željami za našo uspešno, mirno, lepo in varno prihodnost. Današnji praznik, spoštovane gospe in gospodje, slavi uporništvo. Slovenci smo se v polpretekli, v novejši zgodovini, dvakrat postavili po robu okupatorjem sredi prejšnjega stoletja, v času surove, tragične svetovne vojne in koncem 80-ih let, v začetku 90-ih let, ko smo ustanovili lastno državo in jo z osamosvojitveno vojno tudi obranili. Uporništvo, se zdi, je skozi našo narodno zorenje postalo del narodnega značaja. Ko ima nek narod moralni prav, bo na koncu zmagal, ne glede na to, kako in s kakšno vojaško silo razpolaga.
ima tisto, kar je v borbah, v bojih, v spopadih najpomembnejše. Prav. Ima moralno prav. To velja danes in velja za vojno v Ukrajini, kjer ima ukrajinski narod moralno prav. In čeprav se je nanj zgrnila velikanska vojaška sila, sem prepričan, da bo iz te agresije šel kot zmagovalec. Slovenci jim stojimo ob strani, želimo pa si, da bi bilo tega trpljenja čim prej konec, da bi zavladal mir in da bi se dokončno vsi zapleti, spori, vsa razhajanja med dvema sosednjima državama urejala po mirni poti. V tem smislu ne bo danes naš državni praznik, ko slavimo upor proti okupatorju, klic solidarnosti za ukrajinskim narodom, hkrati pa tudi klic k miru in mirnemu reševanju tega spora in vseh sporov po vsem svetu, da bi lahko v Evropi in v mednarodni skupnosti vladal mir in varnost, ki si ga tukaj ti otroci, ki so prišli in tisti, ki jih tukaj ni vse povsod po naši deželi, po Evropski uniji, po našem starem kontinentu in vse povsod po svetu, zaslužijo. Zato, da bi lahko razvili njihove številne talente in da bi izsanjali svoje sanje. To si želimo mi, kot njihovi starši in stari starši. Naša moralna dolžnost je, da storimo vse, kar je potrebno za to, da jim to zagotovimo. Rad bi tudi v luči 30. obletnice naše države, ki smo jo praznovali lansko leto, letos praznujemo 30. obletnico njene mednarodne uveljavitve, rekel, da smo kot država, se mi zdi vendarle, v osnovi izpolnili pričakovanja ljudi, ki so se odločili pred 30 in več leti za njo. Živimo v miru, živimo v varni državi, v državi, ki se trudi zagotoviti blaginjo vsem, ki ne skriva, da imamo številne skrbi, mestoma tudi strahove, vendar se mi zdi, da po mirni poti na demokratičen način, kakšenkrat hrupno, kakšenkrat morda preveč boleče, vendar le v nekem demokratičnem dialogu odpravljamo probleme, jih rešujemo v skupno dobro, v interesu večine ljudi. In to me navdaja tudi danes ob tem prazniku z nekim optimizmom, z nekim upanjem. Malo prej sem ob položitvi venca pred Vidmarjevo vilo, kjer je bila ustanovljena Osvobodilna fronta, govoril z nemškim veleposlanikom in mu rekel, da kot predsednik, ki je včeraj sprejel verjetno petega mandatarja v času, ko vodim državo, ko kot predsednik opravljam svoje dolžnosti, ko bom sodeloval v naslednjih mesecih šesto vlado, da čutim neko zadovoljstvo, da smo Slovenci dozoreli in da po mirni poti vedno pride do tako izbire ljudi za eno ali drugo vlado, imeli smo različne, in pride tudi do mirne tranzicije, do nove vlade in do normalnega demokratičnega življenja potem. To me navdaja z nekim velikim upanjem, ker vidimo, da celo od nas zrelejše in daljše demokracije s tem imajo nekaj težav. Mi zaenkrat vendarle imamo eno spričevalo našega zorenja, demokratičnega. In na koncu ne rečem seveda nekaj tudi o našem zorenju v smislu našega spominjanja naše zgodovine. Lepe, slavne in tiste, ki je nekoliko bolj temna in manj slavna. Za vsak narod, tudi za našega, je zelo pomembno, da ne pozabi. Tako na najbolj slavne dni v svoji preteklosti, kajti od tukaj črpamo naš narodni pogum, naš moralni kredo. Ne smemo biti malomarni do pomembnih dogodkov v naši narodni zgodovini, ko smo se osvobajali, ko smo se postavili zase, ko smo ohranili tisto, kar nam kot narodu pripada in si izborili tudi svojo državo. Med te sijajne zgodovinske dogodke sodi tudi partizansko gibanje sredi prejšnjega stoletja, ki je v sodelovanju z zavezniki uspelo osvoboditi Evropo fašističnega in nacističnega jarma. Seveda, v času druge svetovne vojne je bilo v Sloveniji poleg slavnega partizanskega gibanja, ki mu nihče, to pravi tudi v izjavi Akademija slovenske znanosti in umetnosti, nihče ne sme oporekati domoljubnega vzgiba in legitimnosti, so se pojavile stvari,
na katere ne moremo biti ponosni in nas opominjajo. Državljanski spopad, to, da je brat dvignil roko nad brata. Da so se zgodile stvari, ki so bile tragične v revoluciji in protirevoluciji, in da smo po vojni, ki se je iztekla v enopartijski sistem, imeli povojne poboje. Stvari, ki se jih spominjamo kot neko senco, ki nas bo vedno spremljala, ampak in na tudi to nas smemo pozabiti, kot neko pomin, da se to nikoli več ne sme zgoditi. Hočem reči, da tudi s tem praznikom, spominjanjem, ne glede na to, da ima vsak od nas pravico, da tudi na te dogodke gleda različno, vendarle dozorevamo kot narod. Torej, kot demokratično zrev narod in kot narod, ki je sposoben živeti svojo lastno zgodovino. Iz nje črpa tisto, kar je slavno, kot navdih za prihodnost. In tisto, kar je neslavno, kot opomin, da ne bi ponavljal napak. In, ne sklenem, Slovenci se učimo. Če smo sredi druge svetovne vojne stali na različnih bregovih, se to ni zgodilo, ko smo se osamosvajali in branili odločitev, da ustanovimo lastno državo. Takrat, tudi zavedajoč se nevarnosti vnovičnega bratomornega boja, smo stopili skupaj in obranili našo domovino in našo državo. In jo danes ohranjamo in razvijamo tudi za interese, želje, sanje naših otrok in njihovih otrok. In prav je tako. Danes je pomemben praznik, slavimo ustanovitev Osvobodilne fronte, ta je pripeljala do partizanskega gibanja, ki je ne samo osvobodilo našo državo, ohranilo tudi našo čast. Vse to je za Slovenijo pomembno, spominjajmo se tega, imejmo različne poglede na marsikaj, ampak nekaj nas mora združevati za to, da se bomo postavili morda stvarem v prihodnosti, ki bodo proti našim željam. Ampak prepričan sem, če in kolikor, bomo razumeli, da si na koncu vendarle, ne glede na vse razlike med nami, pripadamo, potem nič takega ne more biti posredi med nami, da ne mi v odločilnih trenutkih zgodovine stopili skupaj in se postavili za interese te in bodočih generacij. In naj na koncu, čisto na koncu rečem, da nič ni lepšega ob današnjem prazniku, kot jok ali krik enega od otrok ali dveh, ki tam že protestirata pri preveč resnem programu in besedam, naj tega otroka in vse ostale potolažim, po koncu tega uradnega dela, mimo grede, zahvaljujem se ukrajinskim otrokom, ki so tako lepo zapeli in nas ganili, zahvaljujem se ukrajinskemu simfoničnemu orkestru, ki bo nastopil takoj za mano. Potem pa nas čaka malo bolj radosten trenutek, ogledali se bom predsedniško palačo in to sem hotel reči otrokom. Še manjček potrpite, ko pa boste šli iz ogleda starši in starimi starši se vrnite sem v veliko dvorano in tukaj se bo čakal sladoled, ker ste bili tako pridni. Hvala lepa.